Pozdravljam še eni oddaji MKC-ja. V tem trenutku se nahajamo v Domu kulture, kjer se je uspešno pričela akcija revije Jana, ko je iz Ljubljane prišlo 250 deklet, malo mlajših in malo starejših, ki so si prišle ogledati s posredovanjem tovarne zdravil Krka in pa z dobro voljo kinooperaterja Janija in organizatorja v Novo mesto film Ocvrti zeleni paradižniki. V tem trenutku se gostijo z obloženimi sendviči, zdaj pa bomo povprašali še organizatorje, da nam povejo par besed o tej zadevi. Imamo vodjo Železniškega muzeja, gospoda profesorja Mladena Bogiča, ki je bil tako prijazen, da se je odzval tej akciji in kot predstavnik Železniškega muzeja ponudil ta muzejski vlak. Ne? Muzejski vlak je storitev slovenskih železnic, prej Železniškega gospodarstva Ljubljana. Torej, to je že sedma sezona, ki jo uspešno zaključujemo. In je ena od posebnih storitev. Takšen dogodek kot nalašč za to, da muzejski vlak služi svojemu namenu. Lani je več kot 10 kino dvoran, ne? In vendar ste se odločili za to akcijo Jana in prišli v Novo mesto v edini kino, ki ga imamo, si ogledati Ocvrte zelene paradižnike. Kako se vam dopade ta akcija? Mehna popestritev v kakšnem sobotnem dolgočasnem dnevu. Dolgočasnem? Ja, kje so pa fantje? Fantje so doma. Jaz mislim, da je to edinstveno doživetje, ne? Celotna akcija, tudi ta muzejski vlak, ne? In pa taka pogostitev, ne? In ogled filma. Da je zelo prijetna reč tole, ne? Ta vožna je bila luštna, zdaj smo se malo v trgovini drenali, ne? Zdaj tlele, no, pa v kino, pa doma, vse bo en prijeten dan, ne? Dobar, kaj pa vi, gospa? Nač, vi ste pa prehlajeni, gospa je prehlajena in ne more nač povedati. V trgovini smo bile malo razočarane, ki je bil dren, ne, ampak pač se ne da, ne, nač drugega, ne. Drugač pa zelo ena sprememba, zelo lušten. Drugač pa filme tudi rade gledate? Zelo, zelo, se največ smo šli zaradi tega. Zaradi tega, Jessica Tandy se vam verjetno prav posebej dopade. Ja, seveda, ne. Je vaša vzornica verjetno, ni res? Ja. Tako. Koliko je to še stara, nekaj čez 80, ne? 87, a tako? 87, ja, in še zmerim, ja. Taka. No, mene je hčerka prijavila iz Umaga, ki je v Umagu. No, mami pet, ne bo ti žal. Dobro. No in zdaj še predstavnice, kako bi rekel, malo mlajše udeleženke tega dneva. In sicer Andreja nam bo povedala par besed o tem, kako se ji dopade ta zadeva. Saj si Andreja, ne? Katja. Katja je. Ja, v redu je bilo, ko smo se z vlakom polali, ne? Potem smo bili v Krkini trgovini, pa zato smo imeli za jest. Potem smo pa še film ogledali. Aha, film. Kaj pa vi menite o tem? Ja, ne vem, mene, jaz sem zelo presenečena nad to ponudbo, ne, Slovenija turista in Jane. Prav začudena sem, no, da se do česa tazga sploh spontanga iz leta po organizacije, pač da je do tega sploh prišlo, no. Ne vem, da je doslej ki tazga še nisem niti doživela, no, mislim, nisem še zasledila, ki čisto tazga, no. Ja. Se pravi, da bi radi še več takih dni. Ja, jaz mislim, da je to zelo eno lušno doživetje in presenečenje. No. Tole je moj kolega Bojan, ki stoji na novo restauriranem, kaj je to Bojan? Vodnjak. Na novem vodnjaku, kjer so gor napisani verzi. Kdo je to napisal, mogoče veš? Preširen. Ni preširen, je pa smo pa blizu, veš, tam nekje. Drago. Drago Tinkete. Zdaj mi pa povej, kako se reče. Drago Tinkete ali je Drago Tinkete? Prvo. Kaj je bilo že prvo? Tinkete. Se pravi, Drago Tinkete. Aha. Pa ni. Drago Tinkete je. Dobar, ni važno. V glavnem, veš, kako gre tale vers, kajle? Prav, noč trudna molči, nezamudna beži čez mestni trg, luna sanjava, da, in tako naprej, ne?
Če boste dovolj pozorni, boste ugotovili spremembo na meni. Namreč nimam več tistega mikrofona, ki sem ga imel prej, ampak imam drugega. No, zdaj najprej začnem s tistim, ker sem že prej začel, pa je mikrofon zatajil. Ne nahajamo se v muzeju voščenih lutk, temveč smo v glasbeni šoli Marjana Kozine, kjer se plesna skupina Teora ali ter Psihora, se ne vem natančno več katera, ter Psihora mi je Jana prišepenila, pripravljena na nastop, ki ga bo imela ob otvoritvi Benetonove trgovine v Novem mestu. Glede na to, da Mojca Hotkotova ne želi dati izjave, jo bomo samo posneli, to je tale ta prva v črnem, ki je za Jure snema. In pa pokazali vam bomo še par posnetkov, kako znajo plesati. No, toliko imam jaz zapovedati. Pred nami pa je šefica trgovine Benetona, ki bo svojo partnerko, ki se je zdaj v tem trenutku izgubila, povedala, kaj je v tej trgovini. Ja, firma Santi iz Šentruperta odpira trgovino Benetton v Novem mestu. Glede na to, da je Novo mesto center Dolenjske in da je tukaj zelo veliko mladih, ki mislim, da jim je stil Benetton všeč, mislim, da bomo našli skupen jezik in da bomo tako sam Benetton kot tudi mladi v tej prestolnici Dolenjske zadovoljni z Benettonom oziroma združenimi barvami Benettona. Ja. Jaz zdaj vem, da je mladim všeč barva Benettona. Kaj pa cene? Cene mislim, da bojo dosti sprejemljive. Trudili se bomo, da bomo konkurenčni, da bomo nižji od Ljubljane in od tujine. Kde to imamo dotakli? Zakaj? Tvoja ocena tele točke. Veš kaj, jaz njih poznam še odprej predvsem Mojco, ja. Ko sem še jaz plesala. In ne vem, meni so fantastične. Se pravi, bo predstava na nivoju? Ja, mislim, da bo. Mislim, da bo dala vse od sebe. Sonce mi je priča, da je ura komaj zdravo, da je ura komaj 12 in 15 minut in vendar so vse trgovine v Novem mestu, tiste trgovine, mislim, kjer prodajajo kruh že zaprte. Torej, kje naj kupim kruh za mojo staro mamo, ki si srčno želi pol kile kruha? Namreč, če ga ne prinesem, bodo ponedeljka sherala. Se pravi, nekaj bo treba ukrenti zoper to nevšečnost.